Pač, a ste videli ta izpuhno, pač to ni normalno, res ne. Današnji vlog bo malo bolj poseben. Andraž ima v bistvu na testu Ford Ka Plus. Jaz pa kot eni že veste, sem šel malo čez lužo pa gled. In tle imamo taka zanimiva zverinca z V6 motorjem. Zdaj si pa malo pogledamo lepote San Diega. Priznati, da sem bil res presenečen, da je dvozna kultura Američanov. Nekaj še nahavrivaj na res umirjeni, vsaj za enkrat, nočem trditi, da so vsi taki, ampak dosedanje izkušnje so dobre. Še bolj presenečen pa sem bil nad tem tle zadej. Pač, a ste videli ta izpuhno, pač to ni normalno, res ne. Za mana je pa pač sanski pick-up, to je pa F-150 Raptor. Potem ste rekli, da sem avte kažem, tle imamo tudi morske leve pa tjulne. Že naprej v pogonu. Zdaj par zanimivih opažanj iz ameriških cest. Recimo avtocesta ima tam 5-6 pasov, od tega je en za carpooling, torej za delitev avta z drugimi. Se pravi, če sta dva ali več, imaš prav posebej pas, da lahko reši hitreje mimo. Pol v križišču lahko prerdiči zaviješ desno, če ni nobenega, razen če ni to eksplicitno prepovedano s kakšnim znakom. To so zadeve, ki so uporabne in bi bilo fajn tudi na naših cestah jih imeti. Tole za mano je v bistvu center mesta San Diego. Prave, da je ponoč še lepš, mogoče bomo videli. Zamana je pa tale znamenita letonosilka USS Midway. Tu dvihalo zamana, s tem so v bistvu dvihali letala na ta zgorn div, da se pa vzleti. Smo rekli, da prijema še malo shopping center, pač različne trgovine, ampak za me, pa še za koga, Andraža, pa najbrž ta najbolj zanimiva. Mahuče pa gledaj tudi kaj taha. Če se sprašujete, zakaj nisem še neč pojela od avta, zato bo še nekaj cajte, še par dni. Ampak danes sem malo pokazal San Diego, okolice San Diega, jutri pa naprej.